Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji, z vami sem Simon Skubin. Danes smo 2.4.2021 in šli bomo skozi tiste dogodke, ki so bili najbolj zanimivi v preteklih tednih in ki bodo, vsaj po mojem mnenju, najbolj zanimivi tudi v bližnji prihodnosti. No, če gremo na začetku, oziroma če se dotaknemo na začetku kar naslova, ali je pred nami melt-up? Melt-up pomeni velik skok delniških trgov navzgor. Kolikor zgleda, vsaj moj občutek je tak, da bi se to znalo zgoditi. Kljub tem drugačnim gibanjem, predvsem dolarja in obveznicam oziroma donosnosti ameriških obveznic v zadnjem času v drugo smer, oziroma v smer, ki bi znala predstavljati težave za predvsem ameriški trg, pa konec koncu tudi za celotno svetovno delniško srenjo. Zdaj nekako izgleda, kot da se to obrača in vse skupaj je rezultiralo v tem, da tudi delniški indeksi, tako Nasdaq, S&P, pa predvsem tudi plemenite kovine, recimo, so v zadnjih dnevih doživele kar močen popravek navzgor in če sodimo nekako celotno sliko, vse tisto, ki jo jaz trenutno spremljam, se mi zdi v tem trenutku možnost, da bi se zgodil velik skok naprej navzgor, vedno večja oziroma kar visoka. Tako da današnja trgovalna seja bo namenjena predvsem temu, da gremo skozi tiste delniške indekse in tiste surovine, ki bi lahko to nakazovale in pa mogoče tudi nekatere prispevke, ki pa ne kažejo tako lepe slike in ki prikazujejo oziroma nakazujejo določene čeri, ki nas lahko čakajo v nadaljevanju in bi lahko rezultirale tudi v malo večjih korekcijah nazaj navzdol, tako da kar nekaj stvari, ki jih moramo danes obdelati v tej trgovalni seji. Tako da najboljše, da kar začnem. Če pogledamo kot prvo Twitter prispevke, na katere sem bil vsaj sam pozoren, hoče zadeva iz konca prejšnjega tedna, ko je, da Archegos, ne vem, če sem ga naglasil pravilno, oziroma eden izmed hedge fundov, ki je prejšnji teden bil prisiljen v razprodajo zaradi tega, ker je pri tem njega margin call, kar pomeni, da so banke zahtevali, da se jim vrne posojilo. To je nekaj, kar nekako visi nad delniškimi trgi, to, da je veliko hedge fundov in pa finančnih akterjev kar močno leveragirani, kar pomeni, da so na veliko izposojenega denarja in ta izposojen denar so uporabili za to, da so pokupili seveda delnice in različne vrednostne papirje in ukolikor bi prišlo do večjih margin callov, se pravi, da bi se finančni pogoji zaostrili, bi to lahko rezultiralo v kakšni korekciji na delniških trgih, lahko tudi zelo veliki. Če pogledamo mogoče v zgodovino, v 2008 je bil to recimo dogodek finančne krize, ki se je zgodila na zelo podoben način, ko se začela dogajati ta likvidnostne težave, tako da definitivno je potrebno biti pozoren. Je pa vprašanje, no, vse drugo, če izuzamemo v tem tednu gibanje oziroma kaj se je dogajalo s tem hedge fundom in predvsem bankami, ki so izpostavljene, ki so bile izpostavljene ta hedge fund, vse drugo je nekako predvsem v zadnjih dveh dnevih ponovno nakazalo, da bi lahko prišlo do kar konkretne rasti navzgor. Zdaj, veliko ljudi govori o tem, da to je nek blow off top, se pravi, da bo zdaj prišlo do neke močnega popravka navzgor in potem tiste res prave korekcije, ki nas še čaka, ali se bo temu tako zgodilo, bomo še videli, ampak vsaj sam sem mnenja, da vsaj kratkoročno bi znali iti kar konkretno navzgor. Mogoče o temu še malo več v nadaljevanju, ampak če pogledamo recimo tisto, kar sem čemu sem namenil največ pozornosti, v bistvu že v tisti trgovalni seji 14 dni nazaj, pa zdaj mogoče v tem tednu postalo še malo bolj zanimivo in to je zlato. Kot tweet sem ga reshare oziroma retweetal, mislim, da v sredo, od Kupija, od Coopermana oziroma od Kevin Muira, da ko pride sentiment, kot je bil na zlatu, do take točke, kot se je zgodilo v tem tednu, je v bistvu edina stvar, ki jo lahko narediš, je, da kupiš in dejansko je od tistega dneva, od tistega točke 1680, zato se daj krenilo navzgor. Vprašanje, ali je to nek permanenten gip, ampak vsaj sam že kar nekaj časa spremljam, zato mislim, da je
Ta sentiment zelo, zelo podoben, kot je bil mogoče v septembru na nafto. Takrat vsi vemo, kaj se takrat zgodilo, tako da tukaj se mi zdi, da bi se ta zgodba znala ponoviti. Ne pravim, da se bo sedaj odvrtela v smeri, da bomo videli zlato čez 2500 ali 3000, ampak kakšen malo bolj podaljšan skok navzgor tja proti 2000 pa je vsak v mojem mnenju bi se znal zgoditi in vsaj sam na njega tudi stavim. Mogoče še, če ne bom samo sedaj govoril o neki bullish tezi, mogoče nekaj, kar sem tudi polajkal, predvsem zelo, zelo dober intervju, ki je bil objavljen včeraj oziroma danes na Macro Voices med Eric Townsendom in pa Steven Van Mitrijem. To je v bistvu oseba, ki sem jo v preteklosti že retweetal tukaj na svojem profilu. Zelo dober intervju, ki kaže na potencialne težave svetovne ekonomije in da dejansko je quantitative easing, se pravi kvantitativno sproščanje, deflacijsko v svoji resnici, tako da zelo dosti zelo dobrih točk, ki jih je tukaj avtor navedel noter, tako da vse tiste, ki nas to mogoče zanima, toplo priporočamo gled le tega. In mogoče, če se ne vežem še na ta intervju, kljub temu, da tehnično izgleda, kot da gremo gor, tukaj neke določene težave obstajajo. Predvsem tista težava, ki teži, če lahko rečemo, pod narekovaji te inflacijske teze, je to, da za pravo inflacijo je potrebno imeti zelo veliko posojilno aktivnost, se pravi, da si gospodarstvo izposoja in troši oziroma investira. Tega trenutno ni, tako da ali se bo to spremenilo, bomo seveda še videli, ampak brez tega je skoraj zelo težko imeti neko permanentno inflacijo in s tem tudi gospodarsko rast, tako da prav gotovo zelo zanimive točke Steven Van Mitrija, tako da kot rečeno, zelo toplo priporočam ogled, da mogoče balansiram to svojo usmerjenost, ki je trenutno, mislim, da se nagibamo na to, da bi lahko prišlo do kakšnega malo bolj močnega preboja navzgor, ampak potrebno je imeti v mislih, da vse ne ni tako rožnato in da je nekje v ozadju treba biti pripravljen tudi na kakšno morebitno korekcijo. Če se zdaj preusmerim na gibanje delnic, kot lahko vidimo S&P, po tem koketiranju s tem nivojem 4000 se daje končno nad, ali bo to privabilo nove kupce, bomo seveda videli, ampak vse trenutno izgleda, kot da bi lahko naslednji teden, se pravi po tem velikonočnem vikendu, bo zelo zanimivo videti, kaj se bo zgodilo v ZDA v ponedeljek in potem seveda tudi v torek, ko se odpre tudi večina drugih borz. Tako da definitivno tukaj potrebno biti zelo pozoren. Tisto, kar je ravno tako zanimivo, S&P sicer na New All Time High, stvar, ki je nekako legala, če lahko rečemo, v zadnjem času je Nasdaq. To je bilo predvsem seveda povezano s tisto rastjo donosnosti ameriških obveznic, ki je nekako močno rasla, ampak sedaj v zadnjih dnevih obrnila svoj trend in zdaj bomo videli, kaj se bo zgodilo, ampak določena imena v Nasdaq, kot se pravi ta največja podjetja, so nekaj časa nakazovala, kot da bi se ta skok znal zgoditi in sedaj smo ponovno nad 50-dnevnim poprečjem, tako da ukolikor so tudi na Nasdaqu v naslednjem tednu pridejo kakšnega močnega pospeška naprej navzgor, tukaj čez stare all-time high, potem mislim, da je vprašanje tega nivoja 14.000, oziroma je to samo vprašanje časa, ampak kot rečeno, tukaj treba biti zelo pozoren, predvsem zaradi tega, ker Nasdaq podobno kot zlato zelo močno korelira sta z ameriškim donosnostjo na ameriško obveznice, tako da ukolikor bi prišlo do kakšnih dodatnih rasti, je tukaj seveda možno za kakšno korekcijo, kar zelo, zelo visoka. Ampak vsaj sam tega osebno ne pričakujem, vsaj nekako kratkoročno ne. Mogoče še prej, kot grem na zlato in dolar in na obrestne mere, če preverimo še dva trga in sicer trge v razvoju, ki izgledajo med vsemi temi, ki jih bomo pravil še najslabše, tako tukaj pod tem 50-dnevnim povprečjem, tako da tukaj bomo videli, ali ne gre res zelo tukaj za nekakšen head and shoulders izgled head and shoulders, ampak ukolikor naslednji teden probijemo tukaj nazaj na 50-dnevnem povprečju, mislim, da bo tukaj
vse skupaj potegnemo zgor, kot lahko vidimo, tukaj se najboljše kaže indeksu DAX, ki sedaj v zadnjih tednih res močno raste, sicer je bilo to povezano tudi z tem, da je postajal dolar vedno bolj močan in s tem, ko je evro izgubljal na moči, je to za tako izvozno gospodarstvo, kot je Nemčija, zelo dobro in to se je seveda zelo hitro poznalo tudi na delniških trgih. Bomo povedali, ali je to sedaj zadržno in ali ne bo prišlo do kakšnega obrata nazaj, še posebej zaradi tega, ker zgleda, kot da se tečaj evro dolarja obrača. In ravno o temu, ravno to, kar sem sedaj rekel, kot lahko vidimo tukaj DXY, spravi dolar indeks, v tem padcu pod to dolgoročno raščujočo linijo, sedaj tesno zdaj navzgor na 93 in kolikor to ne bo zdržalo, bi se znalo zgoditi sedaj ponovno padec nazaj navzdol. To je nekako v korelaciji s tem, kar se dogaja tudi na donosnosti, kot lahko vidimo tukaj ta veliko teh traderjev govori o tem, da najverjetneje je to vsaj nek short term top na donosnosti in koliko je to res, potem lahko pričakujemo pot navzdol tako na DXY-ju kot tudi na donosnosti teh obveznic in pa povezamo s tem najverjetneje rast trga zlata. Kot lahko vidimo, ta tehnični vzorec pri zlatu izgleda, kot da se je formiralo to dvojno dno in koliko bo to sedaj zdržalo, potem bi lahko prišlo do kakšnih kar konkretnih popravkov navzgor. Sicer, kot sem rečeno že prej, sam ne pričakujem, da bo sedaj naenkrat šlo brez zelo, zelo, zelo visok skok, ampak vsaj kratkoročno kakšni testi naprej navzgor so vsaj po mojem mnenju zelo verjetni, bo pa vsaj kratkoročno zelo pomembno, ali bomo prebili te nivoje tukaj med 1760, 1775 in tudi to 50-dnevno povprečje, kolikor bi se to počistilo in bi zaključili na 1775, potem mislim, da obstaja zelo veliko oziroma tehnično zelo lep vzor za to, da bi se to trend rasti lahko ponovno zagnal in bi nadaljevali ta bikovsko gibanje na plemenitih kovinah, ki se to traja že od lanskega leta. Ampak zato je potrebno seveda počakati in biti zelo previden. Je pa vsekakor to vse po mojem mnenju zanimiv nivo, mogoče za kakšne dodatne nakupe. Če sedaj iz zlata pogledamo še na trg nafte. Nafta, ki je po tej močni rasti sedaj testirala ta downtrend, šla sicer čez nivoje 64-65 in sedaj ponovno nazaj na potestirala tukaj med 60-57. Včerajšnji OPEC združenje je nakazal na to, da bojo te rezi, predvsem Saudske Arabije, še kar nekaj časa v igri in to bi znalo biti zelo suportivno za trg nafte in koliko se nafta zdrži na teh nivojih, ali koliko nekako prebije ta nivo 64-65, potem je tukaj lahko kar nekaj prostora za rast in to je nekaj, na kar je treba biti pozoren, še posebej iz vidika kakšnih inflacijskih pritiskov. Dodatno povezano z nafto tudi gibanje na bakru, kot lahko vidimo po dolgem času, oziroma po tej res močni rasti, končno en popravek na trgu bakra. Zdaj, ali bo ta 50-dnevno povprečje, se pravi ta nivo sedaj vzdržal, oziroma tukaj okrog 4, koliko to razdrži in potegne bakr z drugimi surovinami naprej navzgor, potem mislim, da se res lahko zgodi ta melt-up še posebej, ukolikor se bojo vse to, kar se govori sedaj o tem ameriškem stimulativnem planu, ki ga napoveduje Biden. V prvih novicah se govori tam med novimi 3 do 4 trilijoni novega denarja, ki ne bi se namenil za infrastrukturne investicije. Potem so nafta, tako kot bakar, dve izmed najbolj zanimivih surovin, ki bi znali kar konkretno poskočiti naprej na vzgor. No, za konec, mogoče naj se dotaknem še valut, tako fiat valut kot kriptovalut in še VIX indeksa, kot lahko vidimo podobno kot na DXY-ju tukaj. Sam mislim, da smo prišli do kratkoročnega dna nad
na euro dolarju, tako nekako pri 1.17, kolikor se zdaj odbijamo na prenos gor. Vsaj sam sem nekako zamenjal oziroma konvertiral svoj denar nazaj v evre in sedaj pričakujem to rast naprej na vzgor, kar bi bilo seveda, kot sem že prej omenil, zelo dobro oziroma bi šlo nekako skupaj z rastjo, morebitno rastjo tako zlata kot teniških indeksov kot drugih surovin. Za konec, no, da se dotaknem še kriptovalut, kot lahko vidimo, Bitcoin ponovno prihaja tukaj na te nivoje 60 tisoč, ali se bo ta all time high nekaj pri 62 tisoč najmanj sedaj počistil, kolikor se to zgodi, saj sam pričakujem nadaljevanje rasti, mogoče in moram pa tukaj meniti, mogoče še bolj zanimivo kot Bitcoin, saj meni osebno v tem trenutku izgleda Ethereum, ki kot lahko vidimo tukaj prebil ta bull flag in saj kar se mene tiče, je to izgleda zelo, zelo zanimivo za nadaljevanje rasti, ki bi lahko bila kar konkretno eksplozivno, ampak treba se zavedati, da pri kriptovalutah je vse skupaj lahko zelo volatilno, tako da vsekakor ne gre tukaj dajati kakšnih pretiranih vložkih, ampak vse neka delna izpostavljenost pa je po mojem mnenju smiselna. Za konec še indeks VIX, to je mogoče še tisto, kar dodatno potrjuje to tezo o morebitnem oziroma potencialnem malo večjem popravku na vzgor, kot lahko vidimo prvič od lanskega leta. Te je tukaj zafilal ta gap, ki se je zgodil 21. februarja in dosti krat je to, te gapi se govori, da so vedno zafilani, potem skoči na vzgor, mogoče na delniških trgih, ampak vsaj na VIX-u, spravi indeksu volatilnosti, ukolikor tukaj ne bo prišlo do kakšnega boja oziroma pride do kakšne dodatnega oziroma počasnega padanja naprej nazaj na vzdolj, potem vse sam mislim, da bi znali teniške trge, to kot sem že kar nekaj povedal, te trgovani seji, kar konkretno potegniti na vzgor, tako da tudi na to se treba pripraviti ob zavedanju, da še zmeraj obstajajo kar zelo velike čarije, še posebej, če je kaj indikativno, potem definitivno dogajanje iz prejšnjega tedna, ko so kar določene banke in pa nekateri hedge fundi prišli pod velik pritisk, tako da to je za ta teden vse, jaz vam želim veliko miro, predvsem lepe praznike in pa potem v naslednjem tednu veliko mire previdnosti in pa vso srečo.